Živega sina roditi hrabreno čakadam, da gore sonce odi, hrabi sveta obrednam. Daruja, kak lep dan je danes, kot nalaž za izlet, lep prazničen dan. Ja, izlet. Super, ne? Bomo šla malo po občini, imaš pred kateri praznik je danes, Matevž? Državni praznik. Ja, je državni praznik, ampak kateri državni praznik? Dan samostojnosti in enotnosti. Pa vse si mi ti že to petkrat povedala, pa v šoli smo se tudi učili. No, toliko da veš, ne? Da ne pozabi, 26. december. Ajda! Glej jo! Kot na laž si prišla. Ajda, gre z nama na izlet. Jaz bom spredi sedela. Čakaj. Ne gremo z avtom. A ne. Kak pa te z avtobusom? Tudi z avtobusom ne gremo. Danes gremo peš. Peš? Jo, peš, jo! Soči ne gremo peš, ne bomo videli vseh teh lepot naše občine. Gremo lepo pogledat, kaj vse ljudje počnejo na ta prazničen dan, od jutra do večera. Pa misliš, da bo to zanimivo? Kaj pa bi vidva počela? Kaj pa ti bi šli pogledat, ki vse imajo izobešene zastave, tako smo mi obesla? No, to bi pa bilo zanimivo. Da to sploh ni tak slaba ideja. Ja, najboljše, da pogledamo. Gremo. Otroka, jaz čutim, da bo to danes res en dober dan. Spet je dan, da me zadene. Ja, lepo je biti sam. Sonce sveti le za mene. Vsi spomini šli so stran. Na valovih ni več pene. Tvoje sanje so druge. In ne skrbi zdaj za mene. Vidi, da lepo mi je. Pa imajo sigurno zastavo obešeno. Ki? Ja, v gasilskem dome. Aha, to pa... Te pa! Te bo zavijelo. Da vidimo noter. Pa gremo gledat. Ja. Dobro jutro. Pri vas se bo veselo. Ja, smo se že zbrali v petih zjutraj. Tudi na izlet, tako mi? Ja, lepo, ja. Ja, lepo, praznik je, ne? Sta videla? Ja. Adio, organizira. Dobro jutro, spoštovani člani. Res sem vesel, da smo se spet zbrali v tako velikem številu ob našem praznovanju praznika Dneva samostojnosti in enotnosti. Ja, tako. Tako, vsako leto smo se zbrali, da jo skupaj mahnemo proti Donarski gori. Zdaj se moramo prišteti. Smo vsi. Lej, bolj važno je, kot če smo vsi, če imamo vse. Je vzel vsake, kaj je imel zadužen? To pa tudi jaz. Maš, narezal si. Ja, klobasa imam. Klobasa imam. Šula imamo vse. Ja, jaz sem karotkega vzel. Ja. Še kaj pa li? Kruh imamo. Kekse. Čakaj malo, pogon. Špricare. Špricar, ja. Špricarov nimamo, kjer je...
Ja, bil je zadužen. Kdo je bil zadužen? On nekaj zamuja, opet. Vsako leto. Vsako leto ga pet čakam. Pet let je že isto, to je verjetno. Pa njega bomo mogli pol ure prej reči. Vso ure prej mu. Dajmo mi se enega na lita cvet, ko prija, jaz mislim, da vsake cvet račkam pa poklico. Poklicat ga, brez njega ne moramo. Brez njega ne moramo. Boš enega. Ne reš klobas samih jes, veš? Sa veda, ne. Sve za to glih. Je pa povanovari, jaz mene zažijam že pri prvem vinku, ne? Tebe že pri prvem vinku? Ja, jaz sem... Kje imam mačko zares, ti? Ker se povanovari preveč toplo oblečem. A ja, to pa je, veš. To pa zašmica. Nekaj je zdaj. Doga bo leca. Dobro jutro, prijatelji. Dobro jutro, dobro jutro. Dobro jutro, pa kje hodiš, prijatelj moj? Kje hodiš? Samo smučarska, palice, nisko. A zato si zamuda? Si pa nesel? Kaj pa tista najbolj važno? To, kar je vprašal? Benzin. Benzin, benzin. Pogon, tako. Mamo. Aha. Daj nali, enega spijamo, letos imamo deco sebe, gremo čim prej, da namo pol pozne. Mama bo hitro pa donačka dal. Nič na zdravje, na praznik. Na samostojno, pa na enotno Slovenijo. Ja, tak. Predvsem tudi enotno, ne? Gremo, gremo. Rožica. Opa! Nič, zdaj pa zložimo vruče, kaj pa gremo proti donačke. Gremo. Gremo. Da bo spet tamo dobla. Pot je dolga. Pekarni spet spimo, v redu, dogovorjeno. No, pa smo že pri občini. Ja, tu pa imamo stamboraši vaje. Veš, kako dolgo že za ni bilo nastopov. Sam vaje pa še imamo redne. Ja, vse to je lepo. Ampak kako dober nastop tamborašev, to bi pa že pasalo, ne? Thank you.
Španijo. Da bo ta lepo pozdravila. Pa ja, se pa vedno lepo pozdravimo. Dobar dan. Dobar dan, zdravo. A vi pa tudi na izlet, tako kot mi danes smo si privoščili izlet. Ja. A res? No, jaz skoraj vsaki dan, če mi le uspe, grem popoldan ali pa tudi zvečer na sprehod. To je najprej zaradi zdravja, malce zaradi družbe. Običajno so z mano še mož, pa sestre, pa včasih tudi sin, pa ta mala vnukica, pa njena mamica Nuša. Danes pa sem sama. Lepo, lepo. Mi smo šli danes malo pogledati, kaj glih prazničen dan. Če imajo ljudje izobešene zastave. Ja, tudi jaz vedno to rada pogledam, posebej še takrat, ko je praznik, državni praznik, seveda. V lanskem letu smo vsem gospodinstvom za dan državnosti poslali na dom zastave, ravno s tem namenom. In sedaj me vedno zanima, ali te zastave res visijo. In moram reči, da kar nekaj ljudi jih izobesi. V prihodnosti upam, da jih bo še več. Ja, mi smo jih veliko danes videli, ne izobešeni. Res lepo. V teh dneh praznujemo tudi dan samostojnosti in enotnosti. Letos na žalost spet v dvorani ne bo proslave. Upamo, da pa v naslednjih letih bo to že možno. Seveda pa nas čaka tudi božični večer. Upam, da imamo vsi smrekice že okrašene, da se družina zbere zvečer, zapoje kakšno lepo pesem tudi ob jaslicah in da pričakamo božični dan. Sicer pa bi ob tej priložnosti rada izrekla tudi vsem našim momčankam in občanom iskreno čestitko za seveda božične praznike najprej za novo leto. Vsem želim predvsem zdravja, da bi jim bilo življenje naklonjeno, da bi se jim uresničila vsekakšna skrita želja in da bi v novo leto stopili polni energije in premagali to, kar nas ubira sedaj čez dve leti. Srečno, zdravo in uspešno voščilo. Ja, hvala lepa za tako lepa voščila. Pa tudi vam vse dobro. Tudi vam iskrena hvala, da ste nam pripravili to današnjo prireditev in srečanje. Hvala lepa. Srečno, adijo. Spet je dan, da me zadene, ja, lepo je biti sam. Sonce sveti le za mene, vsi spomini šli so stran. Na valovih ni več pene, tvoje sanje so druge. In ne skrbi zdaj za mene. A praviš, da ti je spet odstopila, pa to se ne rabiš sekirati, veš, kaj to se še starim gospodinjam kdaj zgodi. Vse sem ti rekla, premalo si prepičila. Če ne prepičiš potice dovolj, potem bo skorja vedno odstopila. Pa ne sekiraj se, važno je, da je dobra. Ja, drugo ti je vse uspe... Ja, no vidiš, več ko boš delala, lepše ti bo šlo. No ja. Fino. Joj, poslušaj, veš kaj, zdaj pa nekdo prišel, nekdo mi zvoni. Bova se še zvečer pogovorile. Ja, v redu. Te zvečer pokličem, veš? Zdaj pa moram iti, ker mi nekdo zvoni. Adijo zaenkrat, adijo. Dober dan, pozdravljena, ja, Anica. Ja, zdravo, Janez. Kaj ti se ne zaklepaš? Pa kaj veš, kakšni čudni čase so sedaj, ko hodi okrog ti siljivi prodajalci? Pa kaj še najhujše? Ti, tato ve. Saj vem, saj imaš prav. Sosedo sem povabila na kavo, pa sem odklenila vrata. Sicer pa veš, imam že slabe izkušnje s tem, pa še včasih vseeno pozabim zakleniti. No, pa povej reši, kaj te je prineslo danes k nam? Pa zastave obešam okrog, a veš, tudi tebi sem obesil. Ljudje pozabijo na to. Veš, da je danes dan samostojnosti in enotnosti. Vem. Saj imam zastavo, pa bi jo že še obesila, ampak zdaj sem glih imela nek telefonski pogovor, pa malo zamujam, saj vem, Janez. Daj, sleči jakno, pa pridi malo na čaj, če si že prinesel zastavo. Ja, hvala, Anica. Pridi. Joj, Anica, kako je pri tebi lepo. Imaš tako vse lepo okrašeno, božično, pa darila.
Pa tako lepo diši po vse. Ja, pa glej, kakšne dobrote se spekla, pa ti si res. Pa se veš, da so prazniki. Se v praznikih veš, da mora dišat po cimetu, po klenčkih, pa po tici, pa po rumu. Boš en čajček, ko smo ravno pri rumu? Seveda, Anica. Ampak tokrat me ne, daj malo manj ruma, ker še grem na pot, pa moram voziti se. Razumeš, dobro, ne? Dobro, seveda. Ja. Izvoli. O, kako moderne. Izvoli. Malo rumčka si rekel. Tako, tako. Izvoli, pa kakšen piškotek še vzami zraven. Z veseljem, Anica, kako no. Lepi so. O, pa že spet nekdo zvoni. Grem pa pogledat. Res. Grem pogledat. O, glej ga, Francija! Dobar dan, dobar dan. Ti tudi. Dobar dan, le naprej, Bravo. Naprej. Dobar dan. Lepo, da si tudi ti prišel. Dobar dan. Sem se peljal mimo z avtom, pa vidim Janezo avto zune, pa sem rekel, se vstavi, pa malo pozdravim. No, lepo, Aj, lepo, kar naprej, kar naprej. Pa kak lepo diši pri vas. Ja. Vidim, kaj da ste ravno pri čaju, pri kavi, pa kečeš druga, vse so prazniki. Pridi, Franc, kar prisedi, kar prisedi. No, lepo. Boš tudi ti en čaj, kaj? Prosim, ja. No, lepo. Takole, ja, izvoli. Malo pogore. Pa malo si še vzami tudi ti. Hvala. Kar vzami ta? Kaj pa ti tukaj? Franci, prišel sem mi obesiti za stavo, ja veš. Lahko se zgodi, da bi padla z lestve, pa si mi prišel pomagati. Pa zdaj pa me pa pobabili na čaj. Hvala lepo, ja. Super. No, pa bom še jaz z vama en čajček spila. Vsa ta darila. Kako so lepa. Za koga jih je toliko? Pa tudi jaz se vprašam, sem se videl neverjetno, kako je ta Ančka. Ja, za koga? Tri ali štiri rabim, veš. Ostala so pa prazna. To bo še hec, ko jih bojo odpirali, ker v nobenem ni imena. Bodo že najdli. Zanimivo, zanimivo. To je pa prvič slišim. Glej, pa že spet zvoni. Danes je pa res fajn, da ne bom tako sama. Ponavadi sem kar sama. Danes pa. Naprej, naprej! Zdravja, Franci. Dobar dan! O, Gustija, poglej ga! No, zdaj smo pa kompletni. Pridi, ne. Pridi, naprej, pridi! Mimo sem ti. Se peljal, pa vidim polno otok pred tvojo hižo, pa sem si mislil, kaj se je zgodilo danes pri Anči. Zdaj pa vidim, ni vam težko, ne? Ni, ni, pridi, lepo, še ti lepo, prisedi lepo. K nam, pridi. Dopoldan, pa imate že veselico. Ja, zakaj pa ne? No, pridi, pridi, prisedi z nami. Lahko slečem suho. Lepo prosim, ker mislim, da imamo dovolj toplo. Ni vam težko, ni vam težko, ko vidim. Ni vam težko. Zakaj pa ne bi bila veselica? Vse je praznik. To pa imaš tudi prav. Anica pravi, da je vesela, ko smo z njo. Ja, veselica pravi. Pa ni veselice brez gorice. Ravno vam haronko sabo. Pa ne reče. Kaj še čakaš? Brž beži po njo. Nebo. Gusti, daj pa kavico skuham, kaj? Prosim. Imaš kavico, reši, ja. Gusti, no. Veš, kak je Ančka vesela, ko je delamo družbo za taki praznik? Seveda sem vesela, ko sem ponavadi jednosti. Poglej, da. To. Ja, Nekdo špila golico. Zna, tu ima kar dopoldan že veselico. Ja, praznik je. Bravo! Bravo! To je praznik! To je praznik! Slišita, že poldne zvoni.
moraš verjeti, pa da nič, nič ne štundiraš, kaj ti veš, nas je praznik, tebo smo pred jagrom stala. Za praznik so trgovine zaprte, ti pa bi glih ne smel toto radensko, ne, ti rabiš radensko za špricar, glih ne, ti je svalilo. Ja, ja. Ja, ja, pa nas je praznik, Franček, trgovine so zaprte, boš pač samega pil. A samega bom lahko pil? Ja. Joj, micka, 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 joj, micka, samega bom lahko pil, pa ne mora verjeti. Veš kaj, samo enkrat mi še reči, micka, pa te bom tak naduvala. Gospa Marija, te bom pač samega pil. Dobar dan. Kom te grejo sred dneva, ura je podne. Te pa hodijo tu vkoli po majšprge. Mi se še sproncirajo, ha? Malo cajt? Snim. Po mojem grejo v trgovino. Tako mi dva. Nič nama povedla. Dobar dan. Zdaj grejo. Tako pa smo naredili en taki kratki krog po naši občini. Pa je komaj poldne. Jo, hitri smo bili. Jo, res je, hitri smo bili. Kaj, če bi še šli nekam? Saj sem vedela, da se vam bo tale izleca dopadel. Mm. Ja, ja. Ja, lahko gremo. Ni problema, jaz sem za. Kam pa bi šli? Naša občina je zelo razvejana, tako da lahko gremo kam del, ni problema. Kaj, če bi šli v Stoperce? Ja, gremo. Sto za? Ja, ja, sem no, za. No, pa gremo do stope. Aleluja. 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 Res je dober dan. Časi se zgubim, spet se ulovim in na koncu dvignem kri. Joj, kako se to tako do Stoperc vleče. Ja, do Stoperc je daleč, sploh če si peš, ne? Jo, meni je žal, da nisem v športnem parku vstal, ko smo bili v Majšperki. Se spomniš, kak je bilo fajn v športnem parku, ko smo bili tam z Miklavževim zborčkom? Pa smo peli, pa se igrali, pa noreli. Ja. Res je bilo fajn, ne? Maš prav, res je bilo. Ja, nič. Gremo naprej. Na valo
danes je dober dan. Aleluja, pararararara. Aleluja, pararararara. Aleluja, res je dober dan, ja, res je dober dan.
Poglej, tam imajo tudi zastavo. Pa veš, da v Stoprcah imajo tudi na domu zastavo izobešeno. Seveda, veš kaj? V Stoprcah snemajo pomembna, neka posebna dnevna poročila. Baje so večerno najbolj gledana. Luč imajo, ne vem, če ne jaz zdaj snemajo. Daj, gremo pogledat. Ja. Pozdravljeni. Pravijo, da se pojutro dan pozna. Če je temu res tako, potem je še bolj res, da za vsakim jutrom pride večer. Kako poseben del dneva je ta čas, si lahko mislite. Če je to še pred prazniki, pa še toliko bolj. Stoperčani smo znani po tem, da smo ustvarjalni, vendar nam vse prevečkrat zmanjka časa. Tudi v teh drugačnih, spremenjenih časih je pri nas tako. V preteklih dneh smo poskušali čas večera raztegniti na trajanje 24 ur z namenom, da bi v tem delu dneva lahko čim več storili. Poskus smo začeli tako, da smo kmetom prestavili čas odvzema mleka za eno uro prej. To se je izkazalo za dobro. V tem pridobljenem času so spletli velik adventni venec, katerega so namestili pred župnijsko cerkev, tako vsi vemo, da se približujejo prazniki. Gospodinje so pohitele s praznično peko potic. Tudi pevke ljudskih pesmi vadijo za nastope. Člani folklorne skupine imajo podaljšane vaje in so zaplesali tudi za vas. Iz kitice rožic zelenih slovensko dekle lilija vrtnica mi krasna šmarnica, ličece krasi, slovensko dekle. Kadar vijoljce cvet razveselijo je svet, slovensko dekle, dokle človeški rod biva po zemlji hod, bode slovelo slovensko dekle. Tudi otroci so prispevali k poskusu in sicer tako, da so kar preko računalnika poslušali razlago učne snovi za naslednji dan. Čas, ki so ga pridobili, so porabili za zimske radosti in norosti na snegu. Vendar pa nam po vseh prizadevanjih in kljub vsem aktivnostim po končanih poskusih ni uspelo podaljšati večerov. Tako vaščani Stoprc zaenkrat ostajamo še v enako dolgem večeru. Lepotico lahko poskusimo in kar je najpomembneje, imamo čas za prijatelje. Že diši po praznikih. Za prijatelje si je treba čas vzeti. Se poveselit in gaj znat potrpit. Nagnimo v slastjo, kot prej nikol še. Saj za prijatelje je dobro le najboljše. Preden v noč se zlije dan, preden življenje nam obrne drugo stran. Poglejmo si še enkrat v oči, stisnimo si roko in priznajmo si glasno, da za prijatelje si je treba čas vzit, se poveselit in kdaj znat potrpit. Nagnimo v slastjo, kot prej nikol še,
saj za prijatelje je dobro le najboljše. Sreče ne moreš imeti sam, moraš jo znati razdeliti še drugam. Z vrhov gora, od tam, kjer smo doma, naj sliši se v svet bitje našega srca. Zaj za prijatelje si je treba čas vzet, sebo veselit in kdaj znat potrpet. Nagnimo vrt zlastjo, kot prej nikol še, saj za prijatelje je dobro le najboljše. Nagnimo vrt zlastjo, kot prej nikol še, saj za prijatelje je dobro le najboljše. Kak je bil to lep program, ne? Dobre večerne novice, tudi stoparca. Pa na koncu za prijatelje. Joj, samo glejta. Noč nas je dobila, mrzlo je, mi pa še tu v stoprcah, tu manjšprka je daleč. Dajmo, gremo, pot pod noge, lepo. Ne, ne bi šli peš. Kako ne bi šli peš? Saj nimamo avta. Kaj pa, če bi štopali? Jo, štopajmo, štopajmo. Gremo štopat. Čakajta! Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer, kam pa kam? Joj, kaj bi bili tako dobri, pa bi nas do Mejšperka zapelali. Do Mejšperka? Ja. Zdaj grem jaz na Pesko goro, pa lahko gremo tu skozi. Ja, to bi bilo super, ne? Seveda. Te lahko prisedemo. Lahko, ja. Odlično, hvala lepo. Ne grem čez Mejšperk, grem pa čez Slapen na Ptujsko goro. Bote šli z mano? Ja, ja, vse te si še v Ptujsko goro pogledali. Lepo od vas. Ja. Vi ste skrbnik te stare trte na Ptujski gori, ne? Ja, jaz sem skrbnik te stare trte in zdaj lahko gremo na Ptujsko goro. No, pa gremo. O, glej tu, pri starotrški hiši pa tudi obesite zastavo. Ja, to za vsake državne praznike obesimo zastavo. O, da, lepo, ne? Ja. Sta videla? Tako, kot sem vama povedala. Mhm. Za vsak državni praznik izobesi zastavo. Lepo. Lepo imate tu na Ptujski gori, res. Ja. Hvala lepa, res za prevoz zdaj. Ja. Nekaj je vredi. Bomo prišli še kdaj ob dnevu, pa da ja. Pogledamo staro ja. Trto. Tak, lepo bi bilo to od vas, da prijete pogledati se, ne? Bomo, bomo. To ste pot pravi, hvala Žane. Ja. Hvala lepa še enkrat. Ja, lahko noče. Lahko noče, adijo. Adijo. Tak, le, zdaj pa še po bregu dol, pa smo doma. Smo v Mejšperku. Pa ne, ne bi še šli domov, gremo še nekam. A zdaj pa ne, ne? Vama je bil dan všeč, ne? Ja. No, kaj, še bi še šli na podlože, pa čez medvece na sestrže. Ja. Zdaj bi še vidva do sestrž hodila, ja, prej pa sem želela na štop. Pa se, to bomo en, dva, tri tam na sestržah. Pa če je že noč. Ja, pa na sestržah je najboljše, ko je noč.
Veš kaj? Ja, gremo, Matevši. Slovinska zemlja, zemlja krasna, Krista iz Božje roke vzit. Oblika tvoja sočno jasna, pačo bošo pred njim pripit. Tam nismo cizmozi vrta tri glava, če imamo do doma, pa sta htela iče čez Tujsko goro, pa podlože, pa medvece, zdaj pa še sem na sestrže. Ajoj, vse pa bomo hitro prišli domov. Pa veste, kako dolgo pot še imamo? Do doma? Tu imamo 300 brek. Ajajajaj. Vse boš videla. Pa še luči nimamo. Pa veste, kako je tu nevarno. Vse, zato pa imamo telefone, da si bomo gledali luč. Luč. Ja, glavno, da imamo telefone. Daj, tako gremo hitro. Joj, poglej, to je tudi neka luč. Gremo pogledat. Ja. Na sestržah se vedno dogaja. Joj. Thank you.
Dobro, da je vidu? Kako ste te vedeli, da delamo to tu? Ja, malo smo mimo prišli, te pa vidimo tu vse svetlo. Saj mi mladi. Ja, saj sem vedela, da naj smeli to sestr že. Kaj da se zelo? Če pa ve, domov modi. Če pa tu je pa pri nas je to tradicija. Da še manj uro smo rekel postavljali. Če je moj Gašper, rojsten dan, pa osnajstko. No, res. Ja. Ja, te pa bomo pomagali, ne? Kako zdaj pomagali? Pa, če se nam domov modi. Če pa robimo, prid na roke. Ja, daj printa, pa, fakt brega, pa gremo. Roka, pa gremo. Bom jaz opazovala, vi kar dajte. Aj, mora tam stojiti. Čakaj, gaš prej, vrupno, bom jaz prišel svoj. Dobro, vam gre. To puveci postavili, res. Brez nos je sigurno ne bi postavili. Ja. A te pravite, je res, da je to, je tradicija tu na sestrža? Ja. To že delajo dolga leta, to, to mi je že moj stari ata pravo, kako so smreke postavljali. Pa zdaj pa prišel naš cajt, ne, za osnajstke. Že celo leto podiramo smreke, jih lupimo, belimo, vse delamo, vkoli jih vozimo, na začetki smo jih kuj nosili. Čez celi majšper. No, kaj ne te na suhe usta govorili, ne? Ja, hvala lepa, Arban. Daj hidro, spi, imam samo en glažek. Toto postavljaj smrek, se meni zdi, da je to kar po celi Sloveniji. Meni se zdi, tako se pelam mimo kakih vasi, to smreke stojijo, 18, 50, 30, to vse. Vse mislim, da je tak tudi prav, da nekak toto naravno dediščino, pa tako vse kulturne stvari, da še nekak imamo vedno, da mi nadaljujemo, zane. Ohranjamo, ne? Ohranjamo, no, bolj manj. Je pa tudi navada, da ponovaj koliko let si star, tisto smreko dobiš, pa je tudi toliko dni moraš imeti postavljeno. Drugač to nekak ni, no, vrede. Ni to. Ni to, ja. Ja, no mislim, kako se po noči enkrat zberemo, toto smreko postavimo, to traja tam običajno od pol enih do pol dveh. Pol pa, pol se pa začne prava čaga, ne, muzikanti, to, ono, tisto, pa to pol traja do ranega, tako se spodobi. No, ajda, Matevš, zdaj smo postavili, zdaj pa prita poleg, ne, gremo vnet. Ja, gremo. Vse najboljše za ti, vse najboljše za ti. Vse najboljše, dragi Gašper, vse najboljše za te. Opa! No, ja. Vedno se zatakne tu. Otroci ostanejo tu, jaz pa sama domu. Res je bil dober dan. Prazničen dan, poln lepih doživetij, prijetnih srečanj z ljudmi, ki so s ponosom Slovenci in imajo radi svoj kraj, svojo domovino. Izobešena zastava je simbol ponosa, pripadnosti eni domovini, eni skupnosti. Bodimo ponosni. Come to me.
Vam v Kulturno-umetniškem društvu Majšperk želimo. Bodite srečni! Preživite več časa z družino! Družite se s prijatelji! Zapojte si! Plešite! Uživajte v glasbi! Igrajte se! In se zabavajte! Bodite hvaležni! Blagoslovljen Božič! Srečno novo leto! In ostanite zdravi!